En dober dan, oziroma zdaj leži dober večer, ne, kljub temu, da je ura šele pet. Hvala, da ste me povabili. Iz društva zeliščarjev so mi poslali par opornih točk in moram reči, da teh 12 opornih točk predstavlja potem lahko pet predavanj, ne? Tako da lahko smo tukaj kar do konca tedna, če želite, ne? Oziroma če komu znese. Jaz sem pač pol jaz malo pokombinirala in bom nekako zadeve strlna v dva oziroma v tri sklope. Ne? Prvič, kaj recimo zdaj delamo s sadikami, kaj so prve setve, kakšno pomlad lahko pričakujemo po setvenem priročniku. Veste, da jaz tudi pišem vsak teden v revijo Jana, Ujemimo ritem narave, kjer povem, kaj se tisti teden dela. Ne? Tako da danes ne bomo šli skozi preglednice, kaj se kdaj seje, ker enostavno to je za celo knjigo. Ne? Dočim šli bomo za tiste zadeve, kjer smatram, da jih je pomembno vedeti letošnjo pomlad, zaradi tega, ker letošnja pomlad bo bolj zgodna. Od 20. aprila naprej jaz računam, da ne bo več pozebe, kar pomeni, da bomo že začeli tudi plodovke že v aprilu saditi. Čaka nas zelo toplo in suho poletje in zelo topla in suha jesen. Ja, tako da, kolikor jaz pač po koledarju nekako pogledam ta planetarni ustroj, lahko rečem, da tam nekje 80% kar prav napovem, no? Tako da vsaj tist globalno recimo bo tako. Zdaj ne moram vam pa napovedati, da bo to 25 stopinj, bo 35 stopinj, ne? Sploh glede na to, da pač ena lega je malo bolj hladna, ena malo bolj topla in pa sploh ne moramo tukaj govoriti v nekih specifiki. Jaz sem si mal klonk cegljce zdaj, kar se tiče vzgoje sadik in pa prvih pomladanskih setov. Če začnemo zdaj januar, februar, tisto, kar gremo lahko ven, ne, je to korenček. Korenček, veste, da so že naše stare mame sejale okrog pusta v žito. Ne? In tudi mi, če želimo vsaj letošnjo leto, glede na to, da bo poletje in jesen bolj kot ne suha, če želimo predelati lep korenček, ga moramo sejati čim prej. Kar pomeni, da za lepo jesensko pridelavo priporočam, da, to se pravi potem tudi za shranjevanje, ga priporočam, da ga sejete od 20. januarja pa do 15. februarja. Lahko se ga seje tudi v sneg, samo če imate nekako začrtano, kje imate pripravljeno gredico. Jaz računam, da bo tudi tale sneg zdaj še malo skupnev, tako da se bo tudi kakšen greben še dal narediti, recimo, da lahko potem te korenčke posejemo. Pa na grebene najbolj. Zdaj jaz priporočam korenček sejati na grebene, zaradi tega, ker korenček rabi v bistvu rahlo zemljo, ne? In če je suša, recimo čez poletje, sploh tam, kjer imamo bolj težko zemljo, je problem, ker enostavno se zemlja zabetonira, ne? In ne more korenček rasti na razen in pol ostanejo taki. Ne? A razumete? Če pa mi damo na greben, pa lahko v bistvu na grebenu odrine in se lahko debeli. Druga stvar je pa, recimo, videla sem, da imate tudi neke vrtičke, ne? Kar pomeni, da morate delati neke mešane posevke. Ne? In recimo jaz priporočam, da naredimo greben, na vrh grebena posejemo korenček, ki smo ga zmešali s semenom solate, semenom redkvice in bomo imeli v bistvu tri posevke v eni vrsti, ne? S tem, da solata in redkvica prekalita in pokažeta, kje je vrsta. Ko je solata tam nekje velika kot berivka, jo populimo ven ali pojemo kot berivko ali pa presadimo na stalno mesto, kjer nam bo naredila glave.
S tem mi zrahljamo zemljo in v bistvu okopljamo korenček, tako da v bistvu ima zemljo rahlo, ker takrat, ki je solata tam nekje 5 do 6 cm velika, ki ima 4 do 6 pravih listov v rozeti, takrat je korenček velik 1 cm in ima klične liste in tist pravi listek, ki ga je komi najdet. Ne? Zdaj, če imamo mi korenček kot samostojni posevek, ponavadi nam ali nam sonce zapeče, ne? Se nam zemlja osuši preveč in nam enostavno ne kali, ali pa nam prerasejo pleveli, ker so vsi pleveli hitrejši kot je korenček. Ne? Če mi mešamo korenček in solato in sejemo v vrsto, v tem primeru nam bo solata ščitila, da bo korenček imel skozi vlažno, po drugi strani nam pa ne bojo mogli pleveli. Ne? Med vrstami obdelamo, v vrsti pustimo. Ko v bistvu mi pulimo solato, če se solata ne spuli, kaj je treba narediti? Zalijemo, pa naslednji dan pulimo. Ne, ne gremo z matikco, ne? Zaradi tega, ker korenček takrat, ko je en centimeter nad zemljo, ima korenino približno že 20 do 30 cm globoko. Ampak tako korenina, ki je tanka kot lasek. In če bomo mi to s motikco prevzdignili, se bo tista koreninca pretrgala, ne? A ste že kdaj predelali tak korenček, da ni bil daljši? Ste, ne? To je zaradi tega, ker ste enostavno šli okopavati te mlade rastlince in ste pretrgali to glavno korenino in korenček debeli samo na glavni korenini. Ne? Stranske korenine ima zato, da hrani liste. Ne? Glavna korenina pa debeli in če se glavna korenina pretrže, v tem primeru imamo take korenčke. Ne? Če mi solato ven populimo, bo te korenince ostale cele. Ne? Če pa kopljamo z matikco, se bo pa grude prestavile, v tem primeru bomo pa mi v bistvu te korenčke poškodovali. Tako da recimo je to ena taka zelo praktična zelo praktičen način obdelave in po drugi strani imate pa praktično tri posevke v enem. Ko imamo greben, zdaj kako naredimo greben? Jaz recimo dam, če vzamem recimo, da je tole širina naše lopate. Vzamem takole za tri širine, bo moj greben. In tukaj pri strani zapičem noter in dam na sredo. In zapičem noter in dam na sredo. Ne? To se pravi, takole, če, da boste tudi tisti, ki ste na konc. Ne? Takole imamo greben za tri širine in zdaj tukaj noter zapičem in dam na sredo. Zapičem in dam na sredo. In grem naprej. Ne? A razumete? In v sredi ostane v bistvu, ne, ostane lukne, ostane hribček. Ne? Ja, tukaj hribček, tukaj. Tako tam ostane pa luknica in enostavno na vrh hribčka, potem tisto sam mečkam grude potovčem, na vrh hribčka dam črto naredim pa dam korenček, pri strani napikam noter ali šalotko ali čebulček. Tako da imamo v bistvu na tam nekje 30 ali pa 45 cm, odvisno kakšno široko lopato imate, ne? Imamo v bistvu tri vrste. Ne? S tem, da moramo vedeti, da korenček zelo, zelo počasi kali in bo počasi rasel in se bo tam nekje v juniju šele začel razraščati čez greben, dočim čebula hitro odžene in junija pravzaprav začne že počasi zoreti. Ne? In junija je super, ko korenček prekrije čebule, da nam jih sonce napeče, po drugi strani se pa glih lepo vsa ta listna masa zmena in je vedno zemlja je izkoriščena, ne? Po drugi strani pa ne delata si neke konkurence. Ne? Imamo dva pridelka. Ščiti, da ne boje, da korenovi muhijo, ne? Tako je. To ščiti, ampak je tako. Ne? Takrat, ko čebula ščiti korenček, ker je korenček pozen. Ne? Korenček čebule ne ščiti zaradi tega, ker je čebula tako zgodna. Ne? Tako da recimo, če hočete proti čebulni muhi oziroma porovi zavrtalki čebulo zaščititi, jo morate ali pokriti z vrteksom, takrat, ko muha leti, ali pa poškropite s preventivno lahko recimo mleko voda, ne? Dočim kurativno lahko pa škropite s čajem iz rabarbare. To je edini pripravek, ki dejansko
v čebuli, ko so že ličinke, to se pravi, ko so že žerke noter, takrat v bistvu, če škropimo s čajem iz rabarbare, bo te žerke zapustile čebule in se bo čebula obrasla. Ne? Vse ostale zadeve so samo preventivne, če so žerke že noter, je konc, pač bo čebula se zvila in jo bomo mogli pol. Por isto. Por isto. Isto rabarbara, čaj. Isto rabarbara. S tem, da, zdaj bom povedala najprej recepturo, kako naredimo čaj, potem pa še kako se uporablja. Čaj naredimo tako, da vzamemo 5 rabarbarnih listov. Zdaj, recimo letošnjo leto, pa če jih nimate, boste mogli počakati, da bo ta prva rabarbara odgnala. Ne? Sicer pa lahko čez leto rabarbarne liste posušite in jih spravite, recimo si jih zdrobite, pa si jih nekako zapakirate, recimo 5 listov skupaj, da vete, aha, tole pa za 1 liter vode. Ker ta rabarbarne liste se prevre, da rata kar taka malo sluzast čaj, ne? In to rečite s 5 litri. To se pravi, na 1 liter čaja date 5 litrov vode, fajn premešate in s tem lahko ali zalijete ali poškropite. Ne? Zdaj, če imate čisto namečkano gredico, ponavadi se da kar v zalivalko, pa enostavno greš pa zaliješ, ne? Sicer pa se lahko da to tudi v razpršilko, pa se poprši po listih, tako da so listi fajn omočeni. Zdaj, vsak dež to zadevo spere, kar pomeni, da je treba večkrat ponoviti. Ne? Kakšno vprašanje, kar se tiče čebule oziroma korenčka? Korenček, pa solata, pa repice, to kar seme skupi. Tako, pa to se seme skupi zmeša v neki posodici, potem pa enostavno, tako kot bi sjal eno zadevo posejete, ker itak vsi pregosto posejemo, ne? A razumete? In če imamo mi 3 rastline skupi, bo pol posev glih prava gostota, ko bomo mi tisto solato ven pobrali. Jaz imam pa tako, imam slabe izkušnje s tem, sem to delala, ja? Imam težko zemljo in sem solato ven je še korene še zraven. Zaliti je treba. Zato se nekla, če se ne spuli lepo, ne, je treba v bistvu zaliti, ampak je tako, ne tisti dan. To se pravi, vi recimo danes ugotovite, da je presuho. Danes večer namočite, fajn namočite. Jutr, ko se bo pa mečkan odsedil, grete pa vi to pult. Ker če boste isti dan po eni ur pul, se vam bo dejansko vse spacali in boste še korenček van potegnili. Drug dan bo pa zemlja že toliko se odsedila, po drugi strani bo pa rahla, da vam bo se lepo solata van populila. Ne? Zdaj, redkoca še boljšno, sam redkoca. Glejte, lahko tudi sam redkoca, ne? Ampak se pravim, tukaj je pač varianta, ko vsak proba, kaj na njegovih površinah najbolj uspeva, pač se tizga drži. Ne? Ok, še kakšno vprašanje v zvezi s tem? Kdaj pa začne čebulna muha? Tako je, česnova muha začne leteti že v februarju, čebulna muha oziroma porova zavrtalka začne ponavadi v marcu. Začne pa leteti takrat, ko se temperature dvignejo na 10 stopinj čez dan. Tako da je praktično kar zgodna. Da pa recimo ne lovite zdaj temperature in tako naprej, enostavno lahko na vrt postavite rumene plošče in ko boste videli take drobne mušice, da se ujamejo na rumene plošče, takrat muha leti. Koliko so velike to? Čist čist mečkane. Tako ko je na bolhe. Tako ne tiste vinske mušice. Tako ko vinske mušice, to kmehne so. Ne? To so te muhe, ki napadajo čebulnice. Ok. Zdaj, kar se tiče recimo te setve v januar, februar, recimo se lahko zdaj le sadi tudi česen in čebulo. Tako da, kukar, to pa ponavadi takrat, ko je utajano, to se pravi, ko ni snega, ne? Ker recimo korenček lahko mi po snegu posejemo, če imamo naprej pripravljeno. Dočim čebulo je pa, mora biti utajano, da pač jo porinemo noter v zemljo, da lahko potem normalno začne korenine gnat. Jaz vam bom istočasno zdaj povedala še par zadev o našem projektu,
in pa česni in šalotka, smo imeli to evropski projekt, kjer nas je 13 inštitucij delali na slovenskih sortah česna in šalotke. V laboratoriji so čistili viruse, mi smo pa na kmetijah delali poskuse za to, da smo v bistvu dodelali agrotehnološka navodila. Jih imam tukaj tudi seboj, sicer pa se lahko jih na spletni strani našega nosilnega partnerja Grm Novo mesto, kmetijska šola Grm Novo mesto. So vsi te, so vse te zadeve objavljene in tudi ta tehnološka navodila so objavljena tako, da si lahko jih sami sprintate. Delali smo na treh sortah, vam bom dala tukaj okrog. Boste videli ptujski jesenski, ptujski pomladanski, naša Anka in pa na šalotki. Zdaj šalotko smo v poskusih, šalotko smo v poskusih imeli pač našo sorto Red Sun, zaradi tega, ker ta slovenska sorta Pohorka je bila takrat na začetku tega našega projekta pred 3 leti, tik pred izumrtjem. To vam dam zato, da boste videli razliko med posameznimi sortami. Naša šalotka Pohorka, to je slovenska sorta, in v teh 3 letih so na Ptujskem selekcijskem centru iz tistih parih kil, ki so še ostale takrat, razmnožili zopet, tako da letošnjo leto jo bomo imeli približno 0,5 tone v ponudbi za malo prodajo, tako da se jo bo dal dobiti nekje od februarja meseca naprej. In stvar je v tem, da te slovenske sorte so precej okužene z virusi. To je tako kot pri krompirju, ki se tudi vegetativno razmnožuje. Ne? Veste, da če kupite semenski krompir, par let super dela, ne? Potem pa vsako leto manj in je treba seme zamenjati. Zakaj? Zaradi tega, ker se je okužil z virusi in enostavno ne da več tistega, kar mi pričakujemo. In to lahko očistimo? V laboratoriju. Zelo dolgotrajno, tako da recimo zdaj v 10 letih so uspeli ptujskega pomladanskega spraviti v toliko, da ga imamo prvi posevk tudi na njivi že, ne? In računamo, da bo tam nekje čez 2-3 leta tudi brezvirusni material že tudi na trgu za malo prodajo. Dočim ostale dva sta trenutno še v postopku, ker je to v bistvu so termoterapija, kemoterapija in tako naprej. Podobno kot recimo spopadanje z rakom je tudi spopadanje s temi virusi. Ampak pa, da ne boš mogel tega naprej saditi? Ja, gledajte, da lahko spet okužen. Lahko v bistvu se ga sadi, ne, s tem, da pač sčasoma se zopet iz okolja pridejo virusi in se zopet okušne. S tem, da pač brezvirusen bo imel bistveno boljši pridelek, ne? Ker zdaj recimo, če opažamo, kaj je trenutno na razpolago v ponudbi, recimo po zadrugah, ne, vidite, da v glavnem so tuje sorte, kjer že delajo na čiščenju virusa so in že ponujajo brezvirusni material, ne? In imajo bistveno večji donos kot recimo te naše sorte, ne? Po drugi strani so pa te naše sorte specifika, kar se tiče okusa, specifika so, kar se tiče prilagojenosti na naša tla, ne? In je škoda, da bi jih zgubili, zato smo tudi šli v ta projekt in moram reči, da je kar nekaj rezultatov. Ne? Po drugi strani smo pa tudi s tem, ko smo dodelali tehnološka navodila, smo jih dodelali na naše sorte, to se pravi, smo točno specifiko, kdaj se kjera naša sorta sadi, kdaj se pobira, kdaj je zrela, recimo, ne? Tudi kako recimo se z stirkami lahko dela, in vse te zadeve v bistvu so tukaj noter zbrane, ker ravno ta tehnologija pridelave, ne, ni nikjer recimo v ponudbi semenskega materiala, ni nikjer navedena, ne, in tisto, kar je v knjigah, je tako splošno, da pravzaprav lahko zelo odstopa recimo sorta od sorte in za marsikatero zadevo ne drži, ne. Tako recimo po navadi pri česnih, da dam samo primer, po navadi poberemo česne prepozno.
ne? In se nam odprejo že, ne? In potem se ne skladiščijo dobro, zaradi tega, ker v bistvu ne vemo, kdaj pravzaprav so te naše sorte zrele. Ne? Ker recimo razlika med ptujskim jesenskim ali pa ptujskim pomladanskim, ptujski jesenski je optimalna zrelost je tam nekje 15. junij. Ne? Ptujski pomladanski je optimalna zrelost tam nekje okrog 20. julija. Ne? In tudi naša Anka ima tisto optimalno zrelost okrog 20. julija. Zdaj, kako veste, kdaj je zrel? Pri česnu je pomembno, da takrat, ko ga vi pobirate, ima še 4 liste zelene. To se pravi, da ni čist suh, ker takrat bo praktično začel že spadati, ponavadi že tudi odganjati. Ne? Če ga želite, da vam bo dobro se skladiščil, potem ga je treba pobrati takrat, ko ima 4 liste še zelene, zaradi tega, ker je tako. Česen ima liste in te listi grejo po steblu navzdol in objamejo čebulco. Ne? In rasijo do korenin. In zdaj, če te listi se čist posušijo, ko pride recimo dež, enostavno te listi v zemlji začnejo gniti in propadati in zaradi tega se nam čebulce odprejo. Ne? Če so pa 4 listi še zeleni, pomeni, da imamo pa mi 2 ovojnice okrog strokov še in bodo te ovojnice nam poskrbele, da se nam bo krasno skladišil. Ne? Je pa tako, če ga poberemo pa prezgodej, ne? Imamo pa prvič bistveno nižji pridelek. Ne? Druga stvar je pa, če ni dost zrel, ima preveč vlage v sebi in se ne skladišči dobro. To se pravi, zelo, zelo hitro začne propadati. Ne? Tako da, si pravim, vse te zadeve so tukaj noter navedene, tako da priporočam pač, če kdo želi, si to poišče, sicer imam tudi ta gradiva v tiskani obliki, tu pač so proti plačilu, ker sem jih mogla naročati, ne, da smo jih stiskali, tako da dejansko toplo priporočam, da si nekako pogledate, kar se tiče same pridelave, ker boste imeli bistveno, bistveno večji uspeh. Ne. Tudi recimo tok pravijo, česen šalotko se nič ne gnoji. Ja, ne gnoji se s svežim gnojem. Ne. Česen, čebula, recimo pa šalotka, nista tako občutljive recimo na hranila v tleh in bodo tudi v malo bolj pustih tleh bosta normalno naredile. Dočim česen, če nima dost organske mase v tleh, ne bo naredil nič. Bote več ga noter dal, kot ga bote ven dobili. Ne? Tako da se splača recimo, da ali gnojite s predelanim humusom, to se pravi s predelanim kompostom, ali pa da grete po nekem posevku, ki je bil dobro založen z organsko maso in so ta organska hranila še ostala v tleh. Tako da v tem primeru imate pa lahko tudi zelo lepe pridelke, ker dejansko česni lahko naredijo zelo veliko, ne, lahko so pa šiškasti. Ne. Zdaj recimo, kar se tiče sajenja, jesenski česen, pomladanski česen, jesenske česne absolutno moramo saditi jeseni ali pa najkasneje do konec januarja. Morajo iti v tla. Dočim pomladanski česni lahko sadimo že jeseni, laga pa tudi spomladi. Vendar spomladi pomeni zelo, zelo zgodaj, kar pomeni, je to mesec februar ali prvi dnevi marca. Ker v marcu že štarta tista intenzivna rast in takrat česen maksimalno dobi. Če v marcu še česen ni noter, bomo ga dali več v zemljo, kot ga bomo ven dobili. Ker enostavno ne bom mogel nič narediti, razumete? Ne? Tako da to so te osnovne zadeve, ko mogoče je prav, da jih vete. Ne? Pa da gremo nazaj na te posevke, recimo, to, zdaj smo nekje januar, februar dal skos, v marcu mesecu pa gremo z tistimi prvimi pomladanskimi posevki, tista klasika, kot je solata, korenček, peteršilj, blitva, razne kapusnice. Ne?
Zdaj, glede na to, da bo letošnje leto tako zgodaj nastopilo poletje, moramo vedeti, da če bomo hoteli od naših kapusnic kaj imeti spomladi, jih bomo mogli praktično začeti sejati že zdaj le takoj. Tako da bomo imeli v marcu mesecu že sadike in da bodo te sadike potem imele nekako do konca maja, začetka junija čas narediti, ker je tako, ko se bo začela vročina, v bistvu zelja ne delajo več. Ostanejo v rozeti in ne delajo nič. Brokoli tudi veste, da pol samo cvet žene, ni pa tistih lepih rož. Ravno tako cvetača, če kukor so temperature nad 25 stopinj, ona ne bo delala več rože. Ne? Kar pomeni, da morate s temi zadevami res pohiteti, poleg tega pa dejansko te pomladanske posevke pohitite, predvsem pa poskrbite, da si boste zagotovili nek tak sklop, da vam bo jo rastline ene druge ščitle, da vam ne bo preveč vlaga izhlapevala iz tal. Ne? Tako da boste imeli dejansko v bistvu že marca posijan, posajen recimo in potem tudi tam, ko boste imeli plodovke, vam svetujem, da marca posadite že kakšne solate za glave in boste vmes med te solate boste potem plodovke sadili zaradi tega, da ne bo zemlja prazna in da se vam ne bo sušila. Vse te rastline sem vam zdaj jih naštela, prenesejo temperature tudi do minus 5 stopinj. Kar pomeni, da jutranja slana tem rastlinam čist nič ne škodi. Ne? Vedno me ljudje presenečajo, ko mi konc aprila na vsak način hočejo saditi paradižnike ven, pa buče, pa kumare, ne? In to brez kakršnekoli zaščite, ne glede na to, a je napoved še kakšnih slabih dni, ne? Pa da mislijo še kakšni ledeni možje narediti ta svoje. Ne? Po drugi strani pa bojo solate pa zelje bojo pa pokrivali zato, da ne bo kaj pomrznil, ne? A razumete? Ampak to, mislim, vsako leto je isto, tako da moram reči, da me vedno znova ljudje presenečajo, ker se mi zdi, da to je pa tista osnova, ko pravzaprav si jo moramo nekako memorirati, ne? To ni, da boš gledal na list, to moraš vedeti, ne? Da tiste rastline, ki prinesejo mene temperature, ni problem, recimo, jaz sem imela sadike, solate, in je sneg gor padel, ne? Recimo pa je zmrzlna, ni bilo problem. Ne? Ko je otajala, smo šli naprej, razumete? In je delala normalno naprej, brez da bi karkoli recimo propadla ali segnila ali kukorkoli. Zaradi tega, ker to so rastline, ki so navajene tega. Ne? Zdaj, čez dalje več se recimo uporablja rastlinjake, visoke grede, zaprte grede, kjer si naredimo neko boljšo klimo, neko hitrejše, bolj toplo situacijo, ne? Kjer te rastline še toliko boljše in toliko lažje naredijo. Ne? Tako da recimo, če gremo zdaj k sadikam, mi začnemo zdaj v januarju v mesecu sejati, to se pravi, te listnate rastline, ki jih bomo marca posadili direktno ven, kar pomeni, da sejemo peteršilj, sejemo zeleno, zeleno bomo sicer počakali do aprila, ker bolj počasi rase, ampak sejemo pa vse en zdele, ne? Tako, ja, sejemo por, potem sejemo blitve, sejemo solate, tako rozetaste, ki jih bomo potem obirali, ali pa džentile, ki bomo obirali ali pa rezali, tako tudi glavnate solate, recimo tiste, ki jih želimo imeti spomladi, jih moramo že zdaj lasjati, ali bojo pa pol že malo pozne, sploh glede na letošnjo zgodno vročino. Ne? Tako da recimo kakšno posavko, kakšno vegorko, dejansko, če ni v februarju mesecu v platojih, da bo konc marca že sadika, tiste vam ne bodo naredile. Ne? Dočim drugo je ljubljanska ledenka, ko hoče imeti toplo, ko daš sadiko ven, ker če ne bo noter v zemljo zlezla. Ne? Tista rabi toplo in tisto lahko pa tudi v aprilu, maju sadimo,
s tem, da jo bomo morali jasno zalivati. Ne? Imamo pa pol še poletne solate, recimo, ki jih začnemo saditi in pa sijati maja meseca, recimo, so pa poletni čudež, recimo, ali pa til, to so pa solate, ki dejansko prenesejo in vročino in sušo. Ne? Tako da moramo vedno nekako se odločati, glede na to, kjer čas želimo jih pobirati, tiste pol v bistvu gremo sejat. Ne? Lahko še poveste za ljubljansko ledenko, kdaj da jo seje? Ljubljansko ledenko se ponavadi seje recimo konc februarja v platoje ali tam nekje konc marca direktno ven na prosto. Ne? Sadi se jo pa v aprilu mesecu sadike oziroma začetek maja. Ne? Ker to je pomladno-poletna solata, ki pravzaprav prenese vročino, ne? Vendar ne prenese suše, kar pomeni, da če je vroče, jo moramo zalivati. Ne? To so pač specifike, recimo te... Imate povesene ljubljanske ledenke? Ljubljanske ledenke nimam sabo zaradi tega, ker nimamo našega semena, ker danes imam s seboj samo tisto, kar imamo našega, to se pravi v našem pakiranju, glavnino z naše pridelave, razne tiste osnovne zadeve imamo pač iz Rheinsata, tako da vse, kar je pa tako, se da pa prek neta naročiti in lahko pa pošljamo. Za poletne ste pa rekli ta poletni čudež, kakaj je rečeno? Til, recimo, til je zelo odporna na sušo. Je v bistvu tako kot hrastov list, da ima, nima lepe rozete, ima tako bolj skuštrano, ampak naredi pa tudi take kompaktne te rozete, tako da lahko tudi 300-400 gramov recimo pride ena solata, ne? Da imate praktično eno solato za eno kosilo. Ne? Recimo pa rubinet je v bistvu je tudi ta hrastov list, ampak da naredi glavo skor tako kot endivja recimo, ne? Tako veliko rozetasto glavo in je taka rdečkasta in s rumenim srcem. Ne? Tako da recimo te so najbolj uporabne in najbolj nekako naredijo. No? Zdaj recimo, če si sejete rozetaste solate, je tako, da lahko te solate režete ali kot berivko, to se pravi, da jih režete, ko so tam nekje 8-10 cm velike. Lahko jih pa razsadite, da vam bo naredila vsaka svojo rozeto, tam nekje na 20-25 cm. V tem primeru pa tržete zunanje liste. In bolj boste zunanje liste obirali, bolj vam bo iz srčka ven gnal, tako da recimo dejansko, ko nastop malo toplejše vreme, ko vam te solate zaštartajo, imate 12 solat, jih obirate, pa jih ne oberete. Ne? Tok hiter vam na novo rastejo in dejansko je to res priporočljivo za te manjše vrtičke, celo recimo, da se tudi v kakšen malo večji korit, recimo pa imate na okenski polici ali pa na kakšnem balkonu. Ne? Tako da recimo lahko Katalonijo, lahko White Bowl, lahko Lolo Bionda, lahko Rubinet, recimo vse te zadeve lahko obirate. In recimo specifika solat za obiranje oziroma teh rozetastih solat je, da imajo praktično zunanje liste ravno tako uporabne kot notranje. Ne? Praktično skoraj, da ni razlike, ne? Dočim recimo pri glavnatih solatah dejansko zunanji listi so taki trdi, ne? Notranji so pa tisti krhki, ne? In zaradi tega pač puščamo, da nam glave naredijo. Ne? V zvezi s solatami ima še kdo kakšno vprašanje? Ja, v bistvu bi lahko, ne? Ampak pa imate skozi tiste zelene liste in ni tistega srčka, ki ga pač želimo imeti. Ne? Še kakšno vprašanje v zvezi s solato, če ne gremo naprej.
A jaz lahko za tele zele pa to za jesensko setev, to še povedal, za jesensko pridelavo, kdaj bi... Zdaj tako, za jesensko pridelavo se ponavadi seje kapusnice tam nekje prve dni maja, da potem v juniju se jih posadi na stalno mesto. Se pravi začetek maja. Ja, zadnje dni aprila, začetek maja, ne, se jih seje kar direktno ven, pa se potem razsaja. Ne. S tem, da morate vedeti, da letošnje leto, ko bo vroče in suho, bo pri zeljih problem. Ne. Ker brstični ohrovt ravno tako mora biti do 10. junija posajen, če hočemo, da bomo imeli potem lepe brstiče. Ker je tako, brstični ohrovt mora zrasti najprej v višino tistih 60-80 cm, na to začne delati brste, ne? In v septembru mesecu mora biti že na višini, ker takrat načeloma, če ne zastavi brsto, to se pravi, da ne vidimo že v pazduhah tistih mehnih bunkic, moramo dati vrh stran, da ga prisilimo, da začne delati brstiče. Ne? V primeru, da ima takrat že nastavljeno, lahko vrh pustimo. Ne? A razumete? In potem pač obiramo takrat, ko... Ker, pri brstičnem ohrotu je tako, če ga mi sejemo aprila meseca, in ga maja že sadimo na stalno mesto, se zna zgoditi, da bo v jesenskem času v septembru že imel brste narejene in se bo tisti brsti začel odpirati. Ne? Ker bo enostavno preveč te toplote, zato recimo dejansko ga tam nekje konc aprila sejemo, v konc maja, prve dni junija presajamo na stalno mesto. To je tist optimalen čas, da nam potem lepo naredi. Kaj pa ta romanesko? Romanesko je tako kot cvetača, tam nekje okrog 100 do 120 dni, ne, kar pomeni, da je treba zopet zelo zgodaj, ne, ali pa se v juniju potem seje za jesensko pridelavo. Ne. Recimo, meni se najbolj obnesejo cvetače, brokoli in romanesko, da v bistvu ne jesen, da tiste sadike, ko od jeseni ostanejo, ne, ko v bistvu se zaključi prodaja, tam nekje v oktobru mesecu jaz pač potaknem po vrtu pa noter v hladen rastlinjak, in te, ker je tako, kapusnice v rozeti ostanejo, to se pravi, listi ostanejo, prenesejo tudi minus 20, če je treba, ne? Do čim glave ne ostanejo zaradi tega, ker se noter kondens naredi in tisto zmrzne. In recimo te rozete, te mlade rastlince, recimo romanesko, cvetača, brokoli, ne? Ki jeseni niso naredili, cvetov, to se pravi, niso naredili te rože ali pa cvetnega brsta, bodo zgodi spomlad začeli odganjati in bomo imeli v rastlinjaku recimo v aprilu mesecu, na prostem pa tam nekje maja ali pa prve dni junija bomo imeli čudovito cvetačo oziroma čudovit brokoli. Ne? Ravno zaradi tega, ker te zgodni pomladanski dnevi pravzaprav spodbudijo rastlino, da začne hitro odganjati, ne? Jeseni se je ukoreninila, spomladi pa začne hitro odganjati in pol je manjše čas narediti. Ne? Če pa mi recimo konec marca posadimo ali pa celo konec marca sejemo, ne? Bojo pa maja šele dobre sadike, recimo, da se bojo koreninile in tisto pol, če celo poletje ne dela nič drugega kot liste. Ne? In ponavadi je tako, da marsikdo reče, celo poletje sem gledal tisto šavje od cvetače pa od brokolija, ne? Jeseni, ko so se pa temperature spustile, sem pa ven zmetil. Ne? Namest, da bi pravzaprav, če je že toliko strajal, da ne bi jesen obdržal noter, ker takrat pravzaprav šele te rastline začnejo normalno delati. A tudi če tak šal, jo misliš, da ne bo nič, pa je kar radam. Ja, se pol začne delati, ne? Ker temperature so tiste, ja, ki pravzaprav spodbudijo, da rastline začne nastavljati cvetove. Ne? Tako da ja, to so ene take zanimive informacije, ko dejansko je v nobeni knjigi ni, razen 365 dni zelenava z domačega vrta. Ampak tiste nimam sabo zaradi tega, ker so jo prodale. Tako da ja.
Drugače pa v Primorju tam februarja vidiš cvetače, ne, ki jih imajo. Ravno zaradi tega, ker v bistvu jih jeseni nasadijo in je jeseni dost vlage, glih prav je temperatur nad nulo, da v bistvu lepo naredi, ne, in potem, kukar pride malo toplejše vreme, naredi rožo in to je to. Ne. Ok, gremo naprej. Zdaj, kar se tiče sadik, ne, če mi sejemo v notranjih prostorih, zdaj le solate in kapusnice in čebule, recimo pore in čebule, ne, moramo vedeti, da to so rastline, ki imajo rade hladno, kar pomeni, da za samo kaljenje je super, če je temperatura tam nekje od 12 do 18 stopinj, zaradi tega, ker semena hitro kalijo, dočim, ko pa rastlince pogledajo, pokukajo iz zemlje, to se pravi, da pokažejo svoje klične liste, takrat je pa treba takoj te rastline prestaviti na hladno in svetlo. Tako da, če imate kakšno neogrevano verando, ki je zelo osvetljena, ali pa recimo, če imate nek hladen rastlinjak, takoj, ko te rastline ven pokukajo, jih prestavimo ven. Tudi, če bo ponoč zmrzval, ni problem. Razumete? To ni problem. Tudi, če je samo klični listi, če ponoč zmrzne, rastline ne propadejo. Ne? Enostavno, res, da malo bolj počas rastejo, niso take pretegnene, dolge, ampak so čist nizko pri tleh. Ne? Zaradi tega, ker dejansko v bistvu je temperatura tista, ki jih sili, da bo šle v višino. Ne? S tem, da morate vedeti, da take rastline, ki so take kompaktne pri tleh, bodo bistveno boljš prenesle presajanje. Ne? Morate pa vedeti, da recimo zdaj po zimi je toliko malo svetlobe, da tudi tisto, kar je v rastlinjaku, recimo, če je 20 stopinj, se bo začel pretegvati, ker je premalo svetlobe. Ne? Doči marca je drugo, marca je že več svetlobe in je lahko 20 stopinj. Ne? Tako da recimo moramo vedeti, da tisto, kar sejemo v januarju, bo rabil 2 mesece, recimo v marcu bo rabil samo še 1 mesec, ne, od semena do sadike. Je pa res nekaj, ne? Razlika pa je, ali imamo mi sadike začetek marca, jih imamo začetek aprila. Samo ne. Ker tukaj pa lahko dejansko tisti 1 mesec nam zelo, zelo velik pomen pri samem pridelku, ne? In se včasih splača recimo potruditi. Zdaj, omenila sem pore in čebule. Recimo, če sejemo pore, tam sem videla vprašanje, da kakšna je razlika med poletnimi, jesenskimi, zimskimi pori, ne? Na vides pravzaprav so razlike med sortami, pač po njihovih lastnostih. Ali so to poletni oziroma jesenski ali zimski pori, pa vidite recimo, ko imate ta por po zimi, jesenski in poletni por pozebeta, ne? In listi v bistvu po, jih požge, ne? Dočim zimski por zima ne, mraz ne škodi, ne? Zima ne poškoduje. Je pa res nekaj, da recimo, zakaj rečemo poletni, jesenski, zimski, zaradi tega, ker je čas od setve pa do pridelka recimo za poletne bistveno krajši, kot je za jesenske in bistveno krajši, kot je za zimske. Ne? To se pravi, najdaljšo vegetacijo imajo zimski pori. Zato recimo poletne pore ponavad začnemo sijati december, januar ali februar, zato da imamo junija že ta prvi por. Ne? V jesenske sejemo tam nekje od januarja pa do konca marca in imamo pridelek tam nekje september pa do november, to se pravi do tistih ta prvih orng zmrzali. Ne? Dočim zimske pore pa ponavadi sejemo v aprilu mesecu pa tja do junija in jih imamo v jesenskem času, to se pravi, začnemo pobirati takrat, ko
padejo prve slane, to se pravi nekje od novembra, pa lahko določene tudi do aprila meseca. Odvisno pač določene sorte so take, da ne grejo zelo zgodaj v cvet in lahko dejansko do aprila. In v tem primeru lahko mi s dobrim izborom sort recimo pokrijemo celo leto, ne? Da imamo por praktično celo leto lahko za uživanje. Ne? A pa so kakšne manj občutljive na muho? V bistvu vsi so enako občutljivi na muho, kar pomeni, da je treba pač preventivno narediti. To se pravi, če niste imeli muhe na površini, na vašem vrtu, v tem primeru zadošča, da pokrijete z vrteksom, takrat, ko je pač nevarnost naleta. V nasprotnem primeru pa pač kropljenjem ali sirotka voda, recimo mleko voda, ali pa rabarbara, takrat, ko vidimo, da so pač že napadi. Ne? Še kakšno vprašanje v zvezi s temi pori, ker pore vem, da... Kako globoga se biti flanza? Kaj? Kako globoga flanza? Aha. Kaj porežeš? Ja, ok. Zato sem prav, ker ste tam izpostavili pore, zato sem rekla, če ima še kdo kakšno vprašanje, ki nisem vedela, kaj vse bi radi vedeli. Zdaj tako, ne, por in čebula, bom to kar združila, zelo dobro prenašajo presajanje. Tako, da lahko mi iz semena vzgojimo sadike in sadike potem sadimo. Zdaj, ponavadi recimo, če to kupujemo, dobimo pač v platojih vsako posamezno recimo v sadiko in potem tisto pač sadimo na neko, čebulo se itak sadi povrh, ne, dočim por lahko mečkan globi. Če pa mi sejemo počes, recimo, da si sami vzgajamo sadike, bolj priporočam, da sejemo počes, ne tok vsako sadiko posebej, zaradi tega, ker por žene in čebula žene ta korenine zelo globoko in bo ta samo od spodi naredila korenina, na vrh pa ne. Ne? In je smiselno recimo, da jih sejemo počes, sicer setov počes, ne? Jaz priporočam, da vzamemo ali zabojček, recimo tak, ki je za recimo te rože okrasen, ne? Ali pa enostavno gajbico, naredimo od spodi neko podlogo, recimo lahko z kakšnega filca ali recimo kakšno volno, ki je tazga, neki propustnega, ne? Potem damo gor substrat in na to sejemo in sicer takrat, ko jaz rečem, da sejemo počes, sejemo v te velike posode v vrste. Nikdar ne sejemo tako počes. Ne? To dejansko počes smatramo, da sejemo tako, da so pač semena, zraven semena. Ne? Vendar vsi sejemo pregosto, tudi jaz. In enostavno potem rastline ne morejo tako funkcionirati in same sebe zamorijo oziroma pride do pojava kakšnih plesni in kar potem v kolobarjih rastline potem propadajo. Ne? Če pa mi sejemo lepo v vrste, tam nekje na 2 do 3 cm razmaka, v takem primeru se bodo pa lahko rastline umikala v tist prazen prostor. Ne? In bomo, potem, ko bomo jih presajali, bomo recimo, sploh recimo pri kakšnih zeleni ali pa pri kakšnih teh zelo, zelo drobnih semenih, ne, ko enostavno ne moreš tako drobno seme enakomerno razporediti, ponavadi tisto, kar gre v prazen prostor, so večje rastline. In potem tiste rastline najprej presadimo, med tem časom bomo naredili prostor za ostale, ki se bo spet razbohotilo prazen prostor. Doči pri porih in pri čebulah, zdaj jaz recimo vam svetujem, če niste navajeni take setve, enostavno naredite slepo setev, da vzamete en list papirja, si naredite takole točke na par centimetrov, potem pa posejete vaše semena, da vidite, koliko semen pravzaprav vam pade na tisto vrsto, ki jo pa želite, ste si jo zamislili. Ne? In jaz ponavadi rečem tako, zdaj pa, ko so, to pač date na neko trdo podlago, da vam ta semena stojijo, ko imate ta semena razporejena, tako kot mislite, da bi bila zadost gosta setov, ne,
Zamete svinčnik in okrog vsega semenčka naredite krogec, ne? Ker vsak semenček, ko se napije, je že večji, ne? Ko pa v bistvu začne rast, potem se pa še bolj razbohoti, ko svoje klične liste da na rast. Ne? In boste videli, koliko pregosta setov je. Ker pol, ko začnete krogce naenkrat delati, enostavno ni več prostora. Ne? In pa vidite, kakšno gužvo ste vi vašem rastlinam naredili. In še dobro, da imajo vmes še tist prazen prostor, ne? Ker če ne, itak ne bi mogle funkcionirati. Ne? Razumete? Tako da to recimo vam nekak sugeriram in recimo pri poru in čebuli. A za čebulo mislite za čebulček? Ne, čebulo se lahko seje seme, da boste imeli v istem letu čebulo. Kar pomeni, da se seje januarja meseca v platoje. Se tok, da skali jo imamo na toplem, na to je pa enostavno maknemo hladen rastlinjak ali nekam v neko zatišje recimo. Ne? In potem v marcu, aprilu mesecu, ko so sadike tam nekje 10-15 cm velike, jih presadimo na stalno mesto in bomo imeli konec avgusta že čebulo za pobiranje. In ta čebula bo bistveno bolj držala v skladišču, kot tista, ki smo jo predelali preko čebulčka. Zakaj? Zaradi tega, ker tista čebula, ki je predelana preko čebulčka, je že 2 leti stara. Ta je pa mlada, ta je pa samo 1 leto. Ne? Razumete? In dejansko se to pozna potem pri vitalnosti. Ne? Pridelka imate pa praktično enako. Ne? Rabi sicer 1 mesec del, ampak je pa v bistvu dejansko pol kvaliteta bistveno boljša. To se ne? Pravi, posejemo že... Zdaj, čim prej. To se pravi, zdaj, januar ali pa prvi dnevi februarja je tiš čas, recimo, ko čebulo sejemo za sadike. Ne? Najbolj pomembno recimo pri sadikah je to, da takrat, ko mi čebulo presajamo, mora biti vlažno. Če ni vlažno, dobro zalijemo. To se pravi, naredimo lukno, zalijamo noter in v tisto damo potem ta šop čebule. V kašnem stanju jo presajamo? To se pravi, tam nekje 10-15 cm je recimo tist optimum za čebulo. Pri poru lahko pustimo tudi do 20 cm. In da so rastlince že tako kot svinčnik debele, ne? V tem primeru lahko mi por sadimo tudi malo globi in imamo potem daljši bel del, ne? Ker če ga mi sadimo na vrh, bo samo tist, kolikor pride v zemljo, mečken obelel, vse ostalo bo zeleno. Če pa mi imamo večje sadike, in te sadike posadimo, v bistvu naredimo lukno, jo kar mečken raztegnemo s klinom, tako da je čim bolj široka, postavimo ta por čim bolj noter globoko in zalijemo. In ne pritiskamo zraven, ampak sam to, kolikor zemlja se vsuje noter z vlago, zaradi tega, ker por težko odrine. Ne? In ostane droben, če pa mi naredimo velike te lukne, bo pa lahko debo zrasel. Ne? In imamo potem ta dolg obeljen del. Je pa res, da je treba pol pa štiharce, ne? Pa tisto ven. Kako to, dolgo korenih ga porežejo? Zdaj, tako, ko sadite, lahko prekrajšate, ja, ne? Okay. Te liste gor na vrh, ker itak bo iz sredine gnal nove liste. Ne? A pa te korenice, ki so tukaj dolge, je pomembno, da so čiste? Glejte, zdaj tako, ne? Če boste vi sijali počez, potem bo v bistvu se bojo korenine bolj šopasto naredile, ne bojo šle tok v dolžino. Ne? Tako da ga enostavno ga spulte ven in jih raztržete, tako da čim manj korenine potržete, ker te korenine ne bojo šle nekam v globino, ampak se bojo šopasto razrasle, ker se rase ena v drugo. Ne? Zato svetujem recimo to seto počes ravno zaradi tega, ker imajo pol korenine več prostora, kot tisti mečkani lukenci, ko pravzaprav gre potem samo v globino in pol navije tisto... Ne? Zato recimo tukaj je razlika, ne? Ker recimo, če vi date eno samo seme v lukenco, potem bo naredil
par korenic, pa tiste zelo, zelo dolge. Ne? Da čim tukaj, recimo, ki pa počesk ima več prostora, ne? Se bo pa bolj narazen razrasel in bo več korenin in bo pol tudi lažje štartil naprej. Ne? Tako da je tukaj pač razlika, recimo, ja, ne? Res, da ni tako komod, ne? Recimo, kukor tisto pa ni tako neodvisno od vremena in od vsega, ampak učinek je pa le tu malo boljši. Ne? Ok, oporih imamo še kaj? Če ne, grem jaz pogledat, kaj imamo naprej. Ja, zdaj, kar se tiče teh hladnoljubnih rastlin, ima še kdo kakšno vprašanje? Kako se seje, kdaj se seje, to se pravi o kapusnicah, o solatah, o porih, o... Jaz bi samo vprašala, ti se šalotko, ja. Kdaj ti se sadim, pa kdaj lahko dam korenje isto? V bistvu šalotko se lahko tako kot čebulo sadi, že zdaj le lahko se pol, recimo zgodi spomlato, se pravi, če ne otegnete, zdaj le lahko potem prve dni marca, in ampak... Lahko, tako smo predgovorili. Tako, ja. Ne? Ker tisto pozno sajenje, recimo, ko že češnje odcvetijo, zaleže takrat, kadar so hladna leta in mokra leta. Če je pa suho leto, ni pa takrat od naše čebule nič. Ne? Tako da in letošnjo leto ni tako, da bi bilo. Ne? Tako da ja, še kakšno vprašanje, kar se tiče teh hladnoljubnih rastlin? Ne. Bom pa istočasno zdaj le povedala še nekaj o vzgoji mikrozelenja oziroma kalčkov, ker tudi to spada v to skupino rastlin in ravno to v bistvu tudi na okenski polici vzgajamo za to prvo hitro zelenjavo. V bistvu razlika med kaljenjem in mikrozelenjavo, kalčki in mikrozelenjavo je v tem, da kalčki so na vodi, to se pravi ni nad zemlje. Ne? Tole lahko dam okrog, da boste pogledali, kako zrase fižo mungo. Mikrozelenje... A ne treba skuhati? Lahko ga skuhate, ni pa nujno, lahko se sredi tudi sirov. Ja. V glavnem, mikrozelenje se pa seje enostavno v zemljo, to se pravi, date v nek plato, tam nekje 2 cm zemlje. Jaz ponavadi vzamem, ker te platoje od živil, recimo, so noter, kaj sve, pakirane zadeve, ne? In enega naluknem, ta drugega imam pa za podstavk. Ne? In potem enostavno ta vrhen ga dam tisto za dva prsta substrata, ne? In lahko potem posejem. Tudi tukaj recimo lahko sicer sejete počes tako, lahko sejete pa v vrste. Tudi tukaj se splače v vrste sejati, zaradi tega, ker dejansko mogoče ne 2 ali pa 3 cm vmes, ampak vsaj 1 cm zato, da imate potem, ko se vam rastline začnejo razraščati, klični listi, da vam dejansko ne začnejo plesneti zaradi gostote. Ne? Je pa pomembno, da tako kot pri kaljenju, tudi pri setvi za mikrozelenje vedno semena namočimo. To se pravi, drobna semena namočimo za uro do dve ali pa pol ure, pač odvisno zdaj, ne, kaj imamo. Dočim recimo ta debelejša semena, kot so grah, mungofižov, čičerika, leča in tako naprej, te zadeve pa namočimo vsaj za 12 ur, če ne 24 ur. Ne bo za mikrozelenje ali za kalčke. Zakaj? Zaradi tega, ker v bistvu semena se morajo najprej napiti, ne? Šele pol pravzaprav lahko začnejo kaliti. Ker je tako, kalčke potem kalilnik, zdaj ali recimo je kozarc, ga obrnemo, da odteče ven, recimo ga imamo tukaj na podstavku, vedno, da odteka voda, da niso kalčki, niso ta kaleča semena v vodi, ker če ne začnejo gniti in propadati in se lahko tudi zastrupimo, ker se začnejo te bakterije razvijati, dočim, če imamo v zemlji, ponavadi tisto pršimo. Zaradi tega, da ni zemlja premokra, po drugi strani pa, da se nam ne osuši.
Ne? Vedeti morate, da recimo pri kalčkih pojemo cele rastline, pri mikrozelenju postrižemo in nam korenina ostane v zemlji, tisto, kar je nad zemljo, pojemo. Pomembno je tudi, recimo, da če želimo imeti zeleno, potem moramo imeti na svetlobi. Zato recimo mikrozelenje imamo ponavadi na okenskih policah. In tudi pri mikrozelenju moramo vedeti, da takrat, ko kali, je tam nekje okrog 20 stopinj. Ne? Ko pa začne rast, recimo, ko želimo, da bo kalčki ratali zeleni, ne? Takrat pa potem damo na kakšno okno, ki je malo bolj hladno, ker če ne bomo imeli to same stebelca, ki pa jasno nimajo toliko vsebku, kot recimo tisti klični listi, ko ozelenijo. Ne? Toliko sem želela samo o tem. Jaz sem šli v restauracijo in so imeli z graham, zelenim delom graha. A bi to tudi lahko? Ja, v bistvu, to je grah za mikrozelenje. Ja, to je v bistvu enako. Lahko vzgojite recimo v notranjem prostoru. Ponavadi tam nekje 10 do 15 cm pustite, da vam rastlince zrasejo. Zdaj recimo grah lahko uporabljate takrat, ko požene korenico. In takrat je že užiten tudi surov, ne? Recimo lahko ga pa pustite, recimo če ga posejete, ga pa lahko pustite, da vam zraste tam nekje 10-15 cm in tiste pač te mlade rastlince pojeste, ne? Zdaj pri stročnicah morate vedeti nekaj, da recimo ko ratajo zelene, začnejo malo greniti, ne? Tako da, recimo, če hočete fižol mungo, vidite zdaj, to so te sojni kalčki, ki jim rečejo v kitajski restauraciji. Ne? V bistvu užitni so surovi, lahko jih zblanširate v kisu, recimo, pa jih potem skonzervirate, da jih imate takrat, kada rabite. Lahko jih dodate tik pred koncem, recimo ali v rižoto ali v kakšno eno lončnico ali kamarkoli, kjer pa želite te kalčke dodati. Jasno, čim bolj na koncu zato, da ima čim manj kuhanja, ne? Ker s kuhanjem pravzaprav zgublja tiste vitamine. In v bistvu je to tisto, s čimer si lahko zdaj pomagate, kot zuni sneg. Ne? Ko dejansko si lahko vitamine predelate na svoji okenski polici ali pa na kuhanskem pultu. Ne? Zdaj recimo jaz v teh kalilnikih, ko vzgajam kalčke, recimo te zelene kalčke ponavadi v teh kalilnikih splatoji in tam recimo splahujem potem kar z mlačno vodo, tam nekje 30 do 35 stopinj, zaradi tega, da pospešim kaljenje, ne? In dejansko recimo v takem recimo so neka alfa-alfa ali pa recimo rukola ali pa brokoli ali pa recimo redkuce, ne? So tam nekje v 3 do 5 dneh že praktično primerne za jest. Kukrat pa recimo na dan splahant? Tako je, v bistvu je treba kar dvakrat na dan splahant. Recimo, če nimate dobre posode, ne, da vam ne drži dober pač, to vlago pa odsejanje, v tem primeru je mogoče fajn še kdaj vmes. Ne, čez dan recimo, da še enkrat splahnete. Je pa tako, ko recimo so v kalilniku recimo ta glinen ima itak pokrov, ne, pri plastičnem pa dokler imate še čist na sveže, recimo, da vam komi začne odganjati, ne, je fajn mogoče, da na vrh s pokrovko pokrijete, da se vam ne izsušujejo tok. Ker ko kalčki zrasejo, pravzaprav sami držijo vlago. Ne. Ko pa v bistvu so sama semena, se pa zelo, zelo hitro lahko usušijo. In če vi recimo vidite, da so se vam semena usušila, pa grete na nov zalivati, ponavadi začnejo gniti. Ne? In če gnijejo, pol smrdijo in kukor karkoli smrdi, v bistvu je treba zavrž, da ne bi prišlo do kakšne kontaminacije s kakšno E. coli. Ne? Sicer pa recimo tisto, kar je semen za kaljenje, je vse v bistvu vse z analizami, da ni prisotnosti E. coli niti v sledovih. Ne, ker to pač je zakonodaja tako stroga, da dejansko ne smemo, brez tega ne smemo dati ne zadeve na trg. Ne. A da
ta mungo fižol, to spada med čisto posebna vrsta stročnice, ali je to, kaj je sorodo z sojo ali je bolj sorodo z fižolom? V bistvu to je en od sorodnikov, to se pravi bratrancov, ne? Tako kot recimo soja pa fižol sta bratranca, ne? Tako tudi recimo mungo pa soja pa mungo pa fižol so bratranci, tako. Tako. Res sem ga iz teh kalčkov sem pa ta predelala. Ja. Pa nisem da se, samo tako je, ne, dejansko, v bistvu to pridejo nizke rastline, tako kot nizek fižol in pa v bistvu take zelo oske stroke ima in ko zori, ne, praktično se zelo hitro tisti stroki začne odpirati. Tako, da ga ne smeš veliko tikati, ampak takrat, ki je zrel, enostavno tisto pobrati in potem sam takole narediš in sam leti. Ne? Je tako, ko živ srebro. Še eno posebnost, recimo pri tem fižolu, vidite, da je kozarc čist, čist poln. S tem, ko se naredi pritisk, ko se v bistvu zbijajo, so tako goste rastline, da se praktično zbijajo, takrat začnejo te kalčki rata debeli. In dejansko so lahko tudi takole dolgi in z debelimi stebelci, ne? Če pa imajo veliko prostora, so pa pol čist tanki. Ne? Tako da recimo mungo fižol vedno se takole, da se napolno in potem enostavno recimo jaz zdaj na vsake dva dni ga odprem, drugač natočem vodo noter in obrnem. Ne? Natočem toliko, da čez teče in pol enostavno obrnem. Vsake dva dni zdaj stresem ven, ga fajn splaknem v posodi in potem je tako, dve tretjine ga lahko dam nazaj not, ta tretja tretjina ne gre, ne? Jo moram porabiti, razumete? Ne? V primeru recimo, da kalčko ne porabite oziroma vam preraščajo, jih lahko poberete, jih date v neko posodo, recimo s pokrovom, zaprete in date v hladilnik za par dni. Pomembno je, da takrat, ko vzamete ven, morate dobro preplahniti, ne? Ker še vedno v hladilniku je bilo vlažno, ne? In so glivice, kljub temu, da so temperature nižje, vseen še lahko ostanejo in je zato vedno kalčke pred uporabo vedno, vedno preplahnete. Ne? To je ta najbolj pomembna stvar, recimo, ki je pri kalčkih. Tako, zdaj, kar se tiče hladno ljubnih rastlin, smo obdelali, zdaj imamo pa še toplo ljubne. Da vi sam povejte, dokdaj me boste poslušali. Tako, da vem, kdaj nehat, ker daj ste mi tukaj le za cel teden, ne? tako da, ura je 10:06, če rečemo, dokdaj, do 20:07. A bo v redu? Ok, kakor bom jaz zdržala, jaz veliko zdržim. Ne mene čakati. Toplo ljubne rastline. So pa paradižniki, paprike, buče in tako naprej. Januarja, februarja sejemo paprike, čilije, malancane, kakšne lubenice, kakšne melone. Ne? To so rastline, ki rabijo zelo dolg časa, da kalijo in da se razvijajo normalno rastline. Ne? Dejansko te moramo imeti skos noter na toplem, s tem, da morate vedeti, recimo čili, paprike rabijo za kalitev vsaj 22 stopin. Vsaka stopina več pa vam skrajša kaljenje približno za par dni. Ne? Kar pomeni, da če mi imamo papriko na 20 stopinjah, jo bomo mrcvarili en mesec, preden bo pokukala ven iz zemlje. Če jo imamo na 22 stopinj, bo nekje v 14 dneh od zuni. Če jo imamo na 25 stopinj, bo v 10 dneh od zuni. Ne? Tok je razlike, glede na to, koliko toplote pravzaprav te rastline dobijo. Tako da recimo vedno morate skrbeti, da so rastline potem, ko pogledajo ven iz zemlje, da so na svetlem in na toplem, vendar ko pogledajo ven iz zemlje, jih damo vedno tam nekje na 5 do 7, 8 stopin manj. Kar pomeni, da če pri 20 do 25 stopinah kalijo, jih potem, ko začnejo rast, imamo tam nekje na okrog 15 do 18 stopinjah in na zelo svetlem. Ne? Zdaj tako,
recimo, če imate neke hladne rastlinjake, dejansko, ko so rastline že malo večje, ko so dnevi čez dan so razmeroma topli, se vam splača recimo te zadeve prestaviti in spremljati temperature, če so temperature recimo od zunije okrog nule, ne, noter v rastlinjaku bojo tam nekje 2-3 stopinje in te rastline bojo tudi to enostavno preživele, ne, in jih bomo tako utrdili, da ne bojo tok razvajene in bojo bolj čokate, bolj odporne na bolezni. Paradižnike začnemo sejati šele marca meseca. Če paradižnike še sejemo v januarju mesecu, bomo v marcu imeli že take, ne, in potem do konca aprila, ko jih damo ven, je problem, ko so že vsi vegasti, bolani in tako naprej, ker enostavno jim zmanjka in hrane in prostora. Ali ima kdo kakšno vprašanje, kar se tiče vzgoje teh sadik? Ne. Ok. Prav. Pa bom pa jaz sam zdaj povedala še par zadev, kar imamo letošnjo leto na novo v tej naši ponudbi. In sicer z naše pridelave imamo letošnjo leto glokn papriko, ki je nepekoča praktično, to so te zvončaste paprike oziroma zvončasti feferoni. Potem imamo čili jalapeno, ki je polpekoč, to so taki v bistvu 5 do 7 cm dolgi, debeli, mesnati, najprej zeleni, pol rastejo pa rdeči in jih lahko tudi recimo izdobemo pa polnimo s sirčkom, ocvremo recimo, ne, to je recimo mehiška restauracija, ima to kar zelo v čislih. Potem imamo pa še tahude feferone, je pa sorta Aurora, ki so pa tako kar 2-3 cm veliki feferončki oziroma čili, ki so v 4 različnih barvah. Najprej so taki strupeno vijoličaste barve, nato se pa, ko začnejo zoreti, se najprej spremenijo v belo, potem v rmeno, v oranžno in na koncu rdeča. In pol, ko imaš recimo v nekem loncu, tam nekje je fit 20 cm, recimo ga imaš lahko tudi kot okras, ne? In zrase tam nekje ne 15-20 cm visoko v loncu in imaš vse 4 barve recimo istočasno zastopane in je dejansko boljš kot kar katera koli roža. Potem imamo pa v letošnjem letu 3 sorte paprik iz naše pridelave. In sicer kurtovska kape je ta dolga za pečt. Potem imamo paprika Albaregija, je sorta, ta najbolj zgodna sorta babure rumene. To se pravi, tak je za filat ali pa za vlagat recimo, ki je najprej rumena, pol rata prdeča. In pa paradajz papriko, v bistvu to botinsko rumeno, ki je v glavnem za vlaganje ali pa za solate. Pa tudi izredno mesnata, te v bistvu tako kot kepa recimo paprike so. To imamo od paprik, od paradižnikov imamo pa, dajte, enega, ki je sicer malo začel gniti. Tale paradižnik je bil pobran avgusta meseca. Reče se mu Panteli. To je en izmed najslajših paradižnikov. In v bistvu ga v poletnem času, ko dobro dozori, jih poberemo in jih lahko potem na sobni temperaturi skladiščimo več mesecev. Jaz imam zdaj jih še nekaj, zaradi tega, ker glavnino sem jih porabila za seme. Tako da imamo to zdaj tudi v našem pakiranju. Potem imamo v našem pakiranju še paradižnik Boka. To je pa grmičast paradižnik, rumen češnov. Zrase tam nekje 20 cm veliko v loncu in je obložen s plodovi, tako da približno ne, pol do 3/4 kile tega, teh rumenih plodov dobite z enega paradižnika. Lahko ga pa posadite ven na prosto, naredi pa približno takole velik grm, boka. To je rumen češnjev, cnizek. Ponovno smo dali v opis v sortno listo San Marzano Nano.
To je pelat, nizek tudi, sicer zrase tam nekje 60 cm veliko. Kako se je rekla pelat? San Marzano Nano. To se pravi, to je sorodnik tega pelata, ga mi ponavadi imamo tega visozga, ne? Ta je nizek, se grmičasto tudi razrašča in v bistvu zrase v loncih tam nekje do 50-60 cm, na prostem do 80 cm in ima take takole velike plodove, take zelo mesnate, zelo sladke, zelo malo tekočine. Tako da dejansko so za te mezge ali pa recimo za solate, moj mož je rekel, veš kaj, benga tizga češnjevca pa ne, benga solatnega tele hočem imeti. Tako. Potem imamo še letošnjo leto v bistvu na novo sorto Ligurija, to je pa ta v bistvu paradižnik tipa volovsko srce, to so te ta veliki paradižniki, ki je culaste oblike, to se pravi, na vrh je bolj droben, pa je pa tako gre na široko, ne? In je tudi izredno mesnat, izredno v bistvu sladek in ma zelo malo semen ima. Tako da to v bistvu so poleg tistih klasičnih sort, ki že imamo, volovsko srce, San Marzano, naš Jani pritlikal, ne? Ne vem, koliko te sorte poznate, ampak to so pač tisti paradižniki, ki praktično jih imamo skozi vsa leta, letošnjo leto smo pa tole dopolnili. Aha, tukaj imam pa še eno prav posebno zadevo in sicer liči paradižnik, to je pa eno čudo, ki je sorodnik paradižnika, tako kot je recimo Fižol Mungo sorodnik fižola, ne? V bistvu ni paradižnik, zgleda recimo kot češnovc, tudi tako v grozdu recimo ima plodove, drugače pa to rastlinek zrase približno takole veliko, pa tako na široko, pa bodeče je tako, da nihče ne pride mimo. Tako da sem jaz rekla, da bom dala tam obrobo, ko srne mi čez ograjo grejo, da bom tam ga posadila, da bom videla, če jo bo to kaj ustavil. V glavnem in dejansko do decembra meseca je bil še zelen. Res, da je letošnjo leto, lansko leto bila jesen bolj topla, ne? Ampak tudi tisti ta prvi mrazovi, malo ga je poparla, ampak je še vedno so listi ostajali in tudi plodovi, tako da sem ta zadnje plodove sem dejansko pobrala kar cele vejce v decembru mesecu, na pol zrele in je tam na kuhinjskem pultu dozoru do konca. A uporabljajo se pa kot paradižnik? Tako je, v prerezu, bolj spominja na šipek, ker ima noter v sredini ima tako gmoto semen, okrog ima pa tak debelo meso, sladkasto, tako da recimo malo spominja na paradižnik, ampak nima nobene kisline. Ne? In je recimo, po moje je bolj priporočljiv recimo za kakšno marmelado ali kaj tazga, bolj na sladko, ja. Tako da je prav ena taka zanimiva rastlina in glede na to, da sem ga gledala celo poletje, sem potem tudi seme pobrala in sem rekla, evo, tudi to delim z vami. Tako. Tako da sem vam mečkan pokazala pa predstavila te naše toplo ljubne rastline. Kakšno vprašanje? Ja, jaz sem je prej porodil, kakor sem imela te sladke feferone, mi je dala prijateljica, prinesel bi že rdeči parmen, pa ne, sploh nisem hodila rdeče rdeče. A je to zaradi tega, da imamo premalo svetlobe? Ja, v bistvu tako je, ne. Paprike, feferoni, čili funkcionirajo, da najprej rasijo v velikost, nato rasijo v debelino mesa, in ko je v bistvu pride do tiste maksimalno debeline, takrat začne šele zoret. In od te tehnološke zrelosti, ki rečemo takrat, ko je plod tako velik, ko bi mogel biti, pa do takrat, da spremeni barvo, traja približno 6 tednov. Tako da jaz mislim, da ali je bilo bolj na hladnem, bolj v senci recimo, ali pa ste jih prehitro pobrali. Ne? Vsekakor je premalo časa bilo, da bi dozoreli.
pa drugač, če to pobereš, ali to kaj vidiš, mislim, kakšne snovi. Zdaj je tako, če rabite za jest, ne, pol v bistvu ni problem. Zdaj recimo, če so te paprike rumene barve, ne, pol rumena tudi ostane. Če so zelene barve, pol rata taka drekasta, s temu rečem, ne, oziroma ta vojaška barva, ne, tako. Dočim, ko pa spremeni barvo, pa v bistvu ostane tista rdeča, oranžna, rdeča, ne? In tudi recimo takrat, ko zori, ko barvo spreminja, se tudi kisline spreminja, C-vitamin se spreminja pravzaprav v sladkorje, ne? In ni več tako kiselkast, ampak je bolj sladek plod. Ne? Zato recimo rdeča paprika, ko je zmleta, ne, je vedno zelo, zelo sladka. Ne, da čim recimo nek Yolo Wonder ali pa kalifornijsko čudo, to se pravi te zelene paprike, ki jih dobite tudi kot zelene za jest, so vedno kiselkaste, ne, ker še niso zrele. Še to mogoče, vijolčasta barva, če jo ložite, ne, recimo te čili, ki so najprej vijolčasti, potem pa spreminjajo barvo, vijolčasta barva se v kisu spremeni v zeleno. Tako, ja, tako, da kukar kuhate, v bistvu barva spremeni. Ok, še kakšno vprašanje s tem? Ja? Aha, bučke kumare. Se sadi šele začetek aprila. Ne? Če jih vzgajate v loncih, to se pravi, da vzgojite v lončkih sadike, potem začnete začetek aprila, sicer recimo letošnjo leto boste lahko po 20. aprilu jih sjali že direktno ven na prosto. Ne? Isto velja za recimo fižole. Če fižole želite, da boste imeli jih prej, jih lahko recimo vzgojite kot sadike, ne? In potem te sadike presadite. Jaz recimo sem fižole, predvsem za takrat, kadar sem v Gorno Radgono nesla sadike, sem fižole vedno sejala v rolce od WC papirja. To se pravi, v zabojček, ta mrežas, ne, sem postavila rolce eno zraven druge, po konc, napolnila do dveh tretjin s substratom, dala noter kaleča semena, nasula substrat do vrha in potem sem tisto zalivala. Ne? In potem sem te gajbice enostavno prenesla in enostavno rolco vred posadiš. Ne? S tem, da je pomembno, da ko zakopavate, recimo, vedno je treba gledati, da če imate te rolce, da vzamete tiste, ki niso obarvane, ne? Da preveč svinarije ne vnašate v tla. Ne? Sicer pa je tako, da tega ne odvijate stran, ampak enostavno s tem posadite, tudi voluhar ne poje tako. Ne? Tako pomembno pa je, da mi vrhni del zasujemo, to se pravi, da rolca ne gleda ven. Ker če ne, bo rolca pravzaprav tako kot nek izolator in bo sušila, ne? In se te korenine ne bojo mogle razraščati. Če zakopljamo celo rolco v tla, v tem primeru se bo rolca razgradila in bo korenine skozi stene pognale ven in se bo lepo v koreninu in se pravim, da jaz imela zelo dobro izkušnjo. Ne? Je pa res, da če pa ni zakopan dost globoko, ne? To se pravi, da rolca gleda ven, v tem primeru se pa potem suši. To je recimo tam nekje, zdaj če hočete recimo, da je prej, ne, potem ga lahko že tam nekje okrog 10. aprila sejete in mi smo tudi ta visoki fižoli so se že začeli kar mečken ovijati, ne, tako da je ene 3 tedne recimo so te sadike bile, da sem potem jih posadila ven, ne. Tako da recimo dejansko lahko profitirate recimo ene 14 dni pri samem pridelku, ne. Za te prvo silo, recimo, ne, a veste, za par prekle, recimo, se vam splača mečken po kombinirati. Ja, tisto je drugo, ne, čeprav mi, recimo, smo kar 7 gomil takih po, mislim, da je bilo, tam nekje, gor v Radgon, ja, po nekje 50 sadik na vsako gomilo, recimo fižola, ne, ja, ampak vse en se je splačal, ne, ker drugače pa je bilo tako, da... Ste naredila, ne, z...
V bistvu tam so te podkvaste gomile ne, in je pol okrog in okrog po gomili damo fižol in namrežo ne, in da je potem senca v poletnem času. Ne. Tako da recimo to se veliko poznano. Tudi zelo lep pridelk je potem lahko, ne? Po drugi strani pa tudi vizualno, recimo sploh pol, ko kombiniramo vijoličast fižol, recimo pa rumena paprika, pa recimo rumen fižol, pa vijoličasta paprika, pa tako naprej. Ne? Čakajte, da vidim zdaj, kaj imamo tukaj le še od tehle vprašanj. Aha, velikost semena in globina sejanja. Ena taka praktična vrtnarska. Vedno zakopljamo seme v tla za tri debeline. To se pravi, če seme čišči zdrobno, ga posujemo povrh in samo potolčemo. Kukar je pa malo debelejše, pa dejansko tok, da je pokrito. Ne? Za tri debeline. V tem primeru nimate kaj falit. Je pa ene so svetljeno hrano. Glejte, zdaj tako, če se boste obremenjevali s svetlo kalivkami, pa temno kalivkami, ne, potem boste imeli nešteto vprašanj, pa nešteto problemov. Se pravim, jaz pač mi funkcioniramo tako, da enostavno vsako zadevo pokrijemo s tremi debelinami, itak se potem, ko se zaliva, kakšen seme zgleda, ga dvignem ven, ne? Kar pomeni, da če je svetlo kalivka, bo tist hitrej naredil, pa boljši naredil, ne? Tist, ki je temno kalivka, bo pa tist, ko bo noter ostal. Razumete? Itak jih pa preveč date. Tako da ni problem. Ne? Tako da v vsakem primeru, se pravim, jaz vam želim poenostaviti, razumete? Ker vidim, da ljudje začnejo komplicirati in komplicirajo pri teh drobnarijah tako, da pol tistih osnovnih zadev ne opazijo ali pa ne upoštevajo. Ne? Aha, zdaj recimo pri rastlinjakih, kako v bistvu se znebiti maha. To je tudi eno izmed, kako se odstrani mah. To je tudi nekdo postavil vprašanje. Zdaj recimo dejansko po parih letih recimo se na folijah ali pa recimo na steklu ali na pleksiju, odvisno kaj imate recimo za vaš rastlinjak, se začnejo nabirati te mahovi. Ne? Zdaj to lahko učinkovito uničite tako, da poškropite z apneno brozgo. To se pravi, apno raztopite in tisto poškropite in to apno bo ta mah uničil. Ne? Je pa res, da je treba potem pa tudi to apno počasi dol splahniti. Ker če ne, bo pa stene bele. Ne? Tako da vendar morate pustiti kakšen teden, da učinkuje, da dejansko, ker je tako, mahovi delajo na kislem. Ne? Apno v bistvu kisline neutralizira in zaradi tega pol mahovi odpadejo. Ne? Tako da tukaj je pač odvisno, kakšen material imate, je pol odvisno, kako boste rabili delati. Aha, še za sončne pa senčne lege, pa mislim, da sem jaz tudi skozi tale vaš seznam mečken prebrodla. To se pravi, v senčne lege damo tiste rastline, ki ne ljubijo toplo, kar pomeni, da damo solate, damo kapusnice, damo ostale listnate rastline, ne? Na sončne lege damo plodovke, na to varianto v bistvu delite. Tudi recimo, če želite, če imate vrt na soncu, ne? In želite senčati, potem date recimo v senco fižola posadite kapusnice. V senco graha recimo sejete poletne sorte korenčka. Ne? To se pravi, ko je grah tik pred obiranjem, ob grah naredimo vrsto, zalijemo, posejemo korenček in ta čas, da bo korenček prišel ven, bomo mi grah pobrali, tisto pretleh porežemo in imamo že nov posej korenčka.
ne, tistega, ki ga bomo potem v jesenskem času pobirali. Ne. Tako da tukaj lahko tako kombiniramo.